v nekako sredini, torej 19. stoletja. Potem si lahko predstavljate, da je bil Kranj takrat seveda popolnoma drugačen kot danes, predvsem pa veliko manjši. Josipina Urbančič je v Kranj pogosto zahajala. In zato se je v sklepnem delu Prešernovega življenja, ko je bival v Kranju zadnja 3 leta, z njim tudi srečala. Malce več pa v nadaljevanju. Josipina, mogoče veste, da velja za prvo slovensko pesnico, pisateljico, skladateljico in tudi pravljičarko. Njen vstop v literaturo pa ni bil preprost, tako kot ni bilo preprosto Prešernu stopiti v pesniški svet. Ampak Josipina je to želela. Josipina je želela, tako kot Prešeren, in kar je bilo značilno za tisti čas sredine 19. stoletja, nekako sobivati in dati prostoru Slovencem čast in možnost, da začutijo, kaj pomeni sobivati, biti narod, imeti svoj jezik, imeti svojo literaturo. In tako kot France Prešeren, je tudi Josipina poudarjala, da v slovenskem jeziku lahko ustvarjamo vse literarne zvrsti oziroma vrste, torej od sonetov, torej v poeziji, do proznih in dramskih besedil. Ampak lahko si predstavljate, da v tistem času mladi ženski, stari 18 let, absolutno ni bilo lahko stopiti v ta prostor literarni, v katerem so takrat dominirali seveda moški. In Janez Trdina, ki je bil takrat mlad študent, je Lovru Tomanu, Josipininemu zaročencu, zapisal: ženska naj bodi pred pečjo in pri zibeli, ne pri peresu. To ni poklic. Torej, Janez Trdina se ni strinjal s Tomanom, da je Josipina stopila v literarni prostor. In lahko vam povem iz pisem Josipine Turnograjske razbrati, da naj bi si obadva tako nasprotovala, Toman in Trdina, da naj bi si celo skočila dobesedno v lase in naj bi ju Luka Svetec in Matija Valjavec, domačin tudi Josipinin iz Dvora, na razen vlekla, tako sta se prepirala glede tega. Kasneje je bil še bolj Trdina po svojih besedah oster, ne, in ni bil za to, da bi torej odziv na Josipinino literarno ustvarjanje je bil kritičen, ampak se je kasneje to mnenje spremenilo in je Trdina tudi sam rekel, da je bila Josipina lepa in bistra kot Petrarkova Laura. Zgolj nekaj ključnih poudarkov. Josipina je bila rojena 9. julija 1833 v gradu Turn v Potočah nad Predvorom in izhaja iz rodbine Urbančičev. Njen ded je bil upravitelj gradu Brdo pri Kranju in je bil izredno sposoben, zato si je z denarjem od upraviteljstva potem kupil takrat grad Turn. Josipinino življenje je zaznamoval poleg njene družine izjemno pomemben človek, to je bil Lovro Pintar, ki je prišel v Predvor leta 1849 za kaplana in takrat je postal Josipinin zasebni učitelj. Imel pa je tudi v kraju izredno pomembno vlogo. Tukaj levo vidite ohranjeno spričevalo Josipine, namreč Josipina je torej učila se doma, potem pa je hodila opravljati izpite v Kranj. Namreč v Kranju, kjer je zadnje 3 leta, kot sem omenila, domoval France Prešeren, v isti hiši, kjer je domoval Prešeren, se je rodila Josipinina mama Jožefina Trpin. No, Lovro Pintar, kot sem omenila, pa je pomemben še zaradi ničesa. Avgustovskega dne, 21. avgusta 1850, vroč, soparen avgustovski dan je bil, je prišel Lovro Toman, ki je bil takrat mlad študent in je prvi izobesil v Ljubljani na današnji Wolfovi ulici slovensko zastavo, slovensko trobojnico,
je Lovro Toman prišel skupaj s Pintarjem na obisk na grad Turan. In takrat se je razvilo dolgoletno, triletno dopisovanje, bogata korespondenca med Lovrom Tomanom in Josipino Trnograjsko. In ohranjenih je več kot 1166 ljubezenskih pisem. Tukaj recimo je zelo zanimivo, da so bila pisma lepo ukrašena. In ta pisma so imela tudi številko, katero številko je recimo Toman odposlal in katero številko je prejel. In zaradi ta pisma so dolga od 15 pa tudi do 35 strani in resnično bogat pisemski papir, že sama ornamentika. Kadar pa jima je zmanjkalo prostora, pa sta pisala kar čez, recimo čez te besede poprečno, ker papir je bil takrat zelo dragocen. No, in Lovro Toman in Josipina sta se takrat pogosto vozila na Bled in tudi v Kranj. In udeleževali so se javnega življenja v Kranju in Josipina, še preden je spoznala Lovra Tomana, je bila pogosto pri Lokarjevih v Kranju in takrat so se pogovarjali in brali tudi dela Franceta Prešerna. In tudi kasneje, ko je Prešeren umrl, je Josipina recimo napisala tole v Lovru Tomanu v njegovem pismu. S kakšnim občutkom, ne morem tega ubesediti, s kakšnim občutkom sem šla tja na Prešernov grob, tja, kjer počiva nesrečni pesnik, blaga duša, katere svet ni zastopil, ni se niti znal, ali s kakšnim občutkom, ko sem bila tam 19. septembra, na danek, ko je moj ljubi Lovre isto podhodil in v družbi, isti družbi, kot jaz danes bil. In čez 5 dni mu je v pismu ponovno zapisala. Nikoli niste pomnili, v katerem listku od Prešernovega groba in od nedeljo, ravno tisti dan, ko sem obiskala to mesto, me vprašate, ali bodeva ga kdaj skupaj obiskala. Čudno bi rekla, ako bi ne bila, bila si v tem jedina. Ah, ljubi Lovre, hoče vas skupaj protrositi jedino solzico na njegovo gomilo, skupaj čutiti najno neskončno srečo na grobu nesrečnega. Josipina je namreč zelo cenila dela Franceta Prešerna in jih je neštetokrat brala in v njenih delih pogosto zasledimo različne motive njegovih, torej iz njegovih pesmi. Zlasti motive boja iz Krsta pri Savici so izredno pogosti v njenih delih. Samo da na mesto Črtomira se v njenih delih borijo torej ženske, Marula, slovanske, torej Rožmanova Lenčica, ki gre v boj na mesto svojega očeta. Torej ženske so tiste, ki v njenih vlogah v proznih delih zauzamejo glavno mesto. Josipina je velikokrat dejala, da občuduje Prešerna kot pesnika, sama pa se v poeziji in pesništvu nekako ni našla in je zato dejala, da se bo rajši pač podala na področje pisanja in je zato pisala potem krajše črtice, kratke zgodovinske povesti, kot je sama imenovala svoje dele. In pogosto je svojo usodo primerjala s Prešernovo. Pogosto je zapisala v pismih, da tako kot svet ni razumel Prešerna in ni znal ceniti njegovih del, tako tudi pogosto njenih del mnogi ne razumejo tako, kot bi si sama želela. Rekla je neštetokrat tudi tukaj v pismu Antonu Janežiču, da je njen namen, da je stopila in začela pisati zgolj želja, da bi skupaj s svojimi sestricami, kot je imenovala svoje prijateljice, potem tudi nadaljevala in uspodbujala Slovence, da sledijo slovenskemu jeziku in ga pri tem navdihujejo. In ker je bilo pa strah, kako se bodo odzvali drugi, kot sem na začetku omenila, so bili nekateri pisatelji oziroma ustvarjalci takrat kritični do njenega ustvarjanja, pa je nadela si pseudonim Trnograjska, ki je bil njen dom grad Turan.
Mogoče velja še omeniti družino Trpinc. Kot sem omenila, Josipinina mama je bila rojena v isti hiši, v kateri je potem 3 leta pred svojo smrtjo bival dr. Franca Prešeren. Josipinin striček, kot ga je klicala, je bil Fidelis Trpinc, ki je bil lastnik Fužinske graščine v Ljubljani in eden izmed solastnikov papirnice v Vevčah takrat. Bil je tudi nekaj časa predsednik kmetijske družbe in v pismih Josipini pogosto opisuje, ko je hodil na različne razstave od Londona, Pariza, kjer so razstavljali slovenske izdelke od mleka, sira in tako naprej. Je neštetokrat recimo Josipini tudi pisal, kako se trudijo in da se zauzemajo za to, da bi Prešerna prekopali na izven, torej znotraj kranjskega pokopališča in da se zauzemajo za to, da bi seveda zbirali čim več sredstev in tako je bilo tudi v novicah potem kar nekaj letnikov objavljeno, vsi darovalci, ki so darovali za to, da bi Prešerna potem grob njegov prenesli, torej prej bil pokopan izven obzidja, potem torej znotraj mestnega pokopališča. Kar je zanimivo, mogoče, ne vem, če veste, njegova žena, Jožefina Trpinc, vanjo je bil zaljubljen Prešernov zelo dober prijatelj Andrej Smole, in vendar pa je Jožefina se potem odločila, da se bo poročila z Trpincem. V njunem zakonu torej tudi niso rodili otroci, je pa to zelo zanimiva korespondenca, ki sta si jo tudi Fidelis in Jožefina med seboj pisala, vendar za razliko od korespondence med Josipino Turnograjsko in Lovrom Tomanom je ta večinoma bolj v nemščini. Josipina, torej kot sem omenila, Josipinina pisma so pisana izključno v slovenskem jeziku, tudi Lovro ves čas piše v slovenskem jeziku, tako da je to ena izmed resnično zanimivih in obsežnih korespondenc v slovenskem jeziku. Kar je zanimivo, je striček Fidelis pogosto šel v Kranj na obisk tudi k Lokarjevim in družina Trpinc je stopila v zgladitev spora, ki je nastal namreč v Kranju na pošti, kjer je deloval Josipinin bratranc kot poštni uslužbenec, so neštetokrat pisma odpirali. In zaradi tega se je Josipinina mama v Kranju na pošti pritožila, da je pač si ne želijo več, da se pisma odpirajo, zato sta jih ona dva začela, torej Josipina in Lovro, tudi znotranje strani pečatiti, tako da sta nekako skušala izogniti, da bi ljudje brali. Namreč njen bratranec je potem razlagal krog, kaj si pišeta, namreč ljudi je res zanimalo, kaj je vse v teh dolgih in obsežnih pismih. Josipina in Lovro Toman sta se potem poročila, ampak zadeva ni šla tako gladko. Josipina je namreč za datum poroke družina določila 24. avgusta 1853, ko sta se spoznala, ampak je Lovro na prigovarjanje svoje mame Helene zahteval pač višjo doto. In Josipinina mama je bila nad tem dejanjem zelo razočarana, ampak seveda, ker Josipina v tem času vse snubce že zavrnila, se je Lovro Toman potem nekako v dogovoru z Josipinino mamo in s tem, da je Josipinin striček Fidelis dodal doti še 6000 goldinarjev denarja, da se potem torej so se dogovorili za nov datum poroke, to je bil 19. september in takrat sta se potem tudi poročila in tukaj vidimo dokument, ko je Lovro spisal, torej akrostih Lovro Josipini svoji v spomin poroke.
Poročila sta se v Grajski kapelici, ki stoji tudi še danes, torej je iz začetka 18. stoletja. In zanimivo je, da je poroki prisostvoval samo Lovrov brat, ki je bil poročna priča. Vsa ostala Tomanova družina pa se je opravičila, da poroko ne more priti. Na poroki je bil tudi Josipinin stric, ki je bil poročen z Marijo Brunih z gradu Dvor v Preddvoru, kjer je tudi živel, vse dokler niso grad Dvor potem kupili Maksimilijan von Wurzbach. In seveda Josipina je potem se veselila novega življenja, ampak še vedno je rada pisala do poroke in tako je tudi napisala črtico z naslovom Na grobu Prešerna. In je zapisala takole. Bila sem na grobu neumrjočega Prešerna. Bila tam presrečna iz istega občutja, kateri je bil nesreča slavnega pesnika na strani Lovra. Tresli so se še zadnji zlatotoki na večernem nebu, ko smo stopili na mesto, kjer počiva truplo, v katerem je omagalo blago, od sveta nepoznano, zavrženo srce. Zelena travica kriva njeno zapuščeno gumilo. Črn lesen reven križec stoji na njoj. Žalostno znamenje kranjske rodoljubnosti. Celo življenje nesrečnega pevca mi je stopilo pred dušne oči. Črni, slabi križ še zdaj oznanjuje, kako ceni svet blago srce, kako bister um, kako plačuje iskrenim rodoljubom. In stopi tja Lovre, beli pergamentni bleket se kmalo blišči na črnem križu. Sledeče besedice je nanj zapisal. Dokler živ, si bil nesrečen, mrtev pak si pevec večen. Bila sem jaz nesrečnemu Prešernu iz lepih cvetličic venec. Obesim ga zdaj na leseni križ. Kakšna sprememba zdaj? Bila je gomila prej zapuščena, nam bolj revna na pokopališču. In zdaj venec, dar ljubezni, jo kinči. Zdelo se mi je, kakor da bi se vse pesmice milega pevca zopet uživele v rožicah. In zatonuje sonce v blesku večerne zarje. Hladen pihlejček vije čez okinčano gomilo. Čudni vonj razdihajo cvetlice, kakor bi hotele počastiti neumrjočega pevca. Tužno se tresejo travice, žalostno obesijo svoje glavice, kakor da bi hotle solzico milovanja potrositi na gomilo nesrečnega. Ah, naj mu je svet daruje. Lahka ti zemljica bila slavni Preširen. Prestav si taj svet, prestav njegovo nehvaležnost. Tam, kaj si zdaj, kjer je duh oprostjen težkih spon, kjer se gleda v nezmerno morje luči in čistosti, kjer te ne more več raniti nehvaležnost tega sveta. Srečen si zdaj. Tako je Josipina se poklonila Prešernu svojo črtico na grobu Prešerna, ki jo je zapisala leta 1850 ob enem izmed obiskov groba. Mogoče, če dovolite vas popeljem, da žal se je Prešernu kmalu nekaj let zatem, 1. junija 1854, pridružila tudi Josipina. Po poroki se je družina, torej Josipinina mama in njena dva brata, ki sta bila 2 leti mlajša. Torej, Janko, se opravičujem, je bil 2 leti mlajši, medtem ko Fidelis je bil 6 let mlajši od nje. Se je družina priselila v Gradec, kjer je Lovro Toman
dobil potem svoje odvetniško mesto, svoje odvetniško delo. Naj omenim, da je Lovro Toman v času, ko je Prešeren bival v Kranju, tam tudi upravljal svojo prakso, pripravništvo, tako da je pogosto Josipinina družina mu prinesla recimo potico, kakšen kolač, suknjo veliko krat omenja, kadar ga je zeblo, tako da Lovru v Kranju ni ničesar manjkalo. Josipina je po poroki zanosila, imela potem splav in potem decembra tega leta 1854 še enkrat zanosila in žal maja imela, torej rodila mrtvega otroka in potem po porodu kmalu žal tudi sama odšla. Tukaj vidimo iz Arhiva Republike Slovenije gazele, ki jih je ob njeni smrti spisal njen neutolažljivi Lovro, zraven pa tudi pramen njenih las, ki jih je pripel. Na njen grob je, torej njen pogreb je pospremila množica ljudi takrat in celo Josip Stritar je napisal posvetilo, da je odšla velika zvezdica na slovenskem literarnem nebu. Mnogo, mnogo prezgodaj so menili vsi. Josipina je želela še veliko ustvarjati. Snovala naj bi celo opereto, torej Bogomila in Črtomir, prav po navdihu Krsta pri Savici Franceta Prešerna. Tukaj lahko vidimo, torej po Josipinini smrti, na levi imamo torej njen grob v Gradcu, tudi tukaj, preden je bil obnovljen, to je slika iz leta 2005. No, tukaj imamo seveda tudi nagrado Ture na pročelju Josipinin doprsni kip in pa lahko v Grajskem parku si pogledate torej spomenik, ki so ga postavili Josipinina mama in njena dva torej brata v spomin, medtem ko tukaj na v Gradcu pa je to skoraj 5-metrska piramida, je pa, sta jo pa postavila Lovro Toman, torej njen mož in pa Josipinin brat Janko. Naj omenim, da Josipinina mama njene smrti do konca svojega življenja 1889, ko je umrla, nikoli ni mogla preboleti. In Janko je ene izmed kasnejših pisem Lovro Pintorju zapisal, da vsak dan je stala pred njeno sliko in vsak dan je objokovala njeno smrt. Njen grob je bil leta 2012 obnovljen v Gradcu, če vas bo pot kdaj zanesla, vas toplo vabim. Grob se nahaja na Sant-Leonardskem pokopališču, torej to je staro pokopališče pod mestno bolnišnico. Tukaj levo imamo slike, kako je pred obnovo zgledal in potem desno, ko je bil grob obnovljen. Tako da toplo vabljeni, dobrodošli, če vas bo pot vodila. Mogoče še zanimivost. France Prešeren naj ne bi bil za časa svojega življenja upodobljen, saj toliko imam znanih podatkov, bil je pa po smrti. Podobno velja za Josipino. In sicer razen to, da Josipina je v času svojega življenja sedela Matevžu Languzu neštetokrat za motiv svete Lucije v Šentflorjanski cerkvi v Ljubljani. Opozarjate me, se opravičujem, da dia projekcije ne vidite. Joj, se opravičujem, to sem pa šele zdaj opazila. Zdaj pa bom še enkrat poskusila, se opravičujem, to je pa res neljubo, a mi lahko prosim zdaj date podatek, ali vidite sedaj projekcijo? Projekcija se vidi. Aha, in se premika zdaj projekcija? Se premika, je v redu. Mi lahko prosim, sam prijazno poveste, do katerega posnetka zdaj ste videli? Samo prvi posnetek sem jaz videla. Samo prvi, Judita, dobro. Ja, potem pa, če mi dovolite, vas pa popeljem zdaj samo skozi te posnetke. Joj,
Sploh nisem opazila, tako se, zahvaljujem za to opozorilo in hkrati upravičujem. Torej, tukaj vas popeljem še enkrat na kratko skozi. Če boste imeli kakšno vprašanje, pa mi boste lahko tudi mi, ali pa kakšno mnenje, kakšno misel, z veseljem zapišete, bomo skupaj na koncu podelili. Torej, tukaj grad Turen, kot sem omenila, da vas popeljem, tukaj imamo Lovra Pintarja in levo spričevalo Josipine, ko je hodila v Kranj, kot sem omenila, Lovro Toman skupaj z Janezom Bleiweisom, ki je bil urednik kranjskih in kmetijskih novic. Tukaj imamo primerke Josipininega in Lovrovih pisem. Tukaj zgoraj sem prej omenila, upam, da se zdaj vidi, tako da tukaj imamo podobe. Še enkrat, to je že pisemski papir, veste, da ne boste mislili, da je ona dva to. Ne, to je že prav pisemski papir, res čudovit. Tudi te podobe, recimo, to je že v pisemskem papirju. Ne. Potem, naprimer, tukaj pismo, originalno pismo Josipine, Antonu Janežiču Celovec, željo, da zakaj želi ustvarjati, kot sem vam omenila prej. In pa tukaj Jožefina Terpinc, torej nesojena nevesta Andreja Smoleta, Prešernovega dobrega prijatelja poleg Matija Čopa in pa Fidelis Terpinc. Tukaj še enkrat njuni fotografiji originalni iz zgodovinskega arhiva Ljubljana in Fužinski grad. Tukaj zapis Lovra Tomana v spomin poroke. Pogosto se hodila na Blejski grad in zato je bil Josipini motiv Črtomira ob Blejskem jezeru oziroma kasneje Bohinjskem jezeru zelo drag. In tukaj imamo kapelico na gradu Turen v Potočah pri predvoru tudi danes. Tako da dobrodošli, vabljeni, če boste šli na Gorenjsko, ki ste tukaj v Nemčiji, Avstriji, drugi, dobrodošli v predvoru, veliko zanimivih znamenitosti za ogleda. Tukaj, kot sem omenila, pramen Josipininih las, ki jih je Lovro Toman ob njeni smrti dodal. Tukaj imamo grob Josipine pred obnovo v gradu. Tukaj imamo pročelje na gradu Turen in v Grajskem parku na gradu Turen v predvoru, da gre malce hitreje. Torej, prenova groba v Gradcu, kot sem omenila, ki je potekala. In pa njene upodobitve. In sicer to je edina fotografija, ki naj bi bila dejanska, kako naj bi Josipina izgledala. Namreč Josipina se je zato, ker je želela, Lovro je želel, da ima Josipino vedno pri sebi, se je fotografirala in takrat se je oblekla v narodno nošo. In je imel Lovro vedno, kot je imenoval v pismih, svojo ženičko pri sebi. To je naslikala sestra po smrti že Josipine, desna, Henrika Langus naslikala, torej sestra Matevža Langusa. Tole je upodobitev, ki jo vidite v NUK-u danes, v rokopisnem oddelku Hofholzerja. Tukaj pa, kot sem omenila, Josipina je veliko krat šla v Ljubljano in lahko vidite to kot fresko v Šentflorjanski cerkvi v Ljubljani. Josipina je zato kot motiv sedela Langusu. Toman je bil kritičen, da njen obraz ni ravno najbolj podoben, ampak kljub vsemu je bila Josipina hvaležna za to. Zgolj za konec, torej za ta del, da ne bom predolga, vas popeljem še zanimivost, namreč Josipina, po Josipini smrti imamo tukaj celo dinastično zgodbo, namreč Lovro Toman je 3 tedne po smrti Josipine že zahteval od Josipinine mame izplačilo dote, 6000 goldinarjev, in to Josipino mamo kar prizadelo, ampak kljub temu je družina ostala v dobrih odnosih s Tomanom in kar se je zgodilo, ne vem, če veste, da je Toman po preden je umrl, on se je namreč 10 let po smrti Josipine poročil z Nemko
Luizo Artman in potem, ko je bil torej na tem, da zapiše v poroko, je v njej zapisal, da vse njegovo premoženje pripada torej Luizi Artman, ki jo vidite tukaj, vendar pa je bila njegova posledna želja, da se poroči Luiza, torej sedaj poročena Toman, z Josipininim bratom Jankom, ki je bil določen za upravitelja, za dediča gradu Turen. In to se je res zgodilo. Lovro Toman je tudi kupil graščino Polhov gradec, ki jo je kasneje po njegovi smrti podedovala Luiza Toman in kamor se je tudi potem Janko preselil. Mogoče še to, tako kot Josipina in Lovro Toman nista imela potomcev, tudi Lovro Toman in Luiza nista imela potomcev in tudi Janko Urbančič, Josipinin brat, in Luiza nista imela potomcev. Oziroma, rodil se jima je otrok, ki je po rojstvu tako umrl. Mogoče zanimivost, ta linija danes imamo potomce, ki živijo in so še vedno Josipinin pranečak, Vital Ašič, živi v Buenos Aires v Argentini, njegova sestra Vera, poročena Bajuk, živi tudi v Mendozi v Argentini, drugi del te linije pa živijo v Mariboru. Več pa mogoče kdaj drugič v tej zanimivi rodbini. Naj vam omenim, da sledi te rodbine sežejo vse do hollywoodskega igralca, Christopherja Waltza, več pa mogoče vabljeni junija v predvor, ko bomo to zanimivo rodbino tudi pobliže predstavili. Zgolj za konec, tako kot Prešeren, je tudi Josipina začela sicer s pesnikovanjem, ampak kot sem omenila, se je čutila, da ni dovolj dobro v tem, namreč bila je zelo kritična do svojih del. Eno od najbolj znanih pesmi je pa Zmeraj krasna je narava, kjer skozi štiri letne čase opisuje pokrajino in naravo. Josipina je v svojih delih pogosto upodabljala junakinje, tukaj imamo original, izvirnik Marule. Tukaj je Marula, ki gre v boj proti Turkom, navdahne svoje vojake in premagajo sovražnike slovenske zemlje. Katarina Ruska carica je še en primer njenih del, kjer se je tukaj Lovro Pintar celo podpisal, lepa je, prav lepa je, na primer. Poudarila bi, da je Josipina tudi prva, ki je uporabila motiv Veronike Deseniške v zgodbi, ki jo je naslovila Nedolžnost in sila, kasneje so ta motiv uporabljali in Jurčič in Zupančič in tako dalje. Tukaj kot še zanimivost, Lovro Toman je zelo rad slikal Josipino, svinčnikom in to je ena izmed upodobitev. Ne vem, če vam je znano, je Josipina bila za časa svojega življenja zelo spoštovana in cenjena izven meja takratnega slovenskega ozemlja, zlasti na dvoru grofice Bludove v Rusiji, odkoder je dobila tudi priznanje. Potem recimo njeno delo Boris so že takrat tiskali, prevedli v bolgarščino in jo tiskali v Istanbulu. Cenjena je bila tudi na Slovaškem. Bila je tudi skladateljica. Takrat iz tega obdobja sta seveda bolj znana brata Ipavec. Josipina pa je poskusila zlasti se, recimo tukaj imamo primer Tri rožice, to je uglasbila na pesem Lovra Tomana. Zelo lepa pesem je, govori o tem, kako mati vije vence slovenskega ponosa in vije jih z belimi, modrimi in rdečimi rožicami, bele lilije, modre, kot barve so slovanske zastave. In spominčice recimo Lovru tudi.
Mogoče čisto konec, pa sem poustvarila, tako kot je Josipina poustvarila preširnu, torej spominski zapis, je nekako moja misel in želja, torej da bila sem na grobu neumrjoče slovenske ustvarjalke, na grobu dame, ki je bila umetnica opisovanja duše, umetnica jezika, ki je na papir zlila več kot samo občutja in zgodbe. Naenkrat zaslišim zvok klavirja, na katerega je vedno tako hitro igrala, da so prsti komaj sledili notnemu zapisu. Opazim njen obraz in solzico veselja v očeh. Josipina Turnograjska še vedno živi med nami in v nas. Odprimo ji novo pot v slovenski literarni prnas. Na tem mestu se vam iskreno zahvaljujem za vašo pozornost. Naj poudarim, da tako kot Josipina, tudi Lovro Toman sta živela in bila zato, da se nekako poudarjata pomen in vlogo slovenstva in da je njuna vloga bila izjemnega pomena, torej ne samo za Kranj in širši prostor, ampak za celotni slovenski prostor in za vse Slovence. In tako kot si je Preširen in Josipina želela, njuna skupna misel je bila vedno, da smo ponosni na svoje korenine, da cenimo in spoštujemo dediščino prostora in kraja in da vse, karkoli nam je bilo danega in prinesenega, prenesemo naprej tudi svojim potomcem. Tako da jaz opravičujem zdaj prej za ta nesrečno z diapozitivi. Jaz sem v tej zgodbi tako noter padla, da sem šele potem videla, da ste mi zapisali, tako da upam, da ni bilo narobe, da sem vas potem še enkrat skozi diaprojekcijo popeljala skozi. Vas pa toplo vabim, če imate kakšno vprašanje, kakšno misel, ki bi jo želeli podeliti, da jo lahko z veseljem zapišete, mi zastavite vprašanje, z veseljem odgovorim. Drugače pa na tem mestu še enkrat iskrena hvala, da ste si ta čas vzeli, prisluhnili zgodbi dveh velikih Slovencev, Preširna in Josipine. In hvala še enkrat Gorenjskemu muzeju za povabilo, da sem lahko doprinesla en kamenček v mozaik bogatega praznovanja današnjega kulturnega praznika. Najlepša hvala. Dovolite, da se še enkrat v imenu Gorenjskega muzeja zahvalim gospe Miri za to čudovito predavanje. Mislim, da kaj lepšega in bolj zanimivega si za zaključek prazničnega dne ne moremo želeti. Zdaj, če imate še kakršnakoli vprašanja, jih posredujte gospe Miri oziroma lahko se oglasite. Drugače pa vsem še enkrat hvala, da ste se udeležili tega predavanja in upam, da se tako ali drugače še naprej srečujemo v Gorenjskem muzeju in v Preširnovem Kranju. In ne vam odzvanjajo besede, ne? Kot jih je Josipina zapisala, ne? Torej, zmeraj krasna je narava, zapiše v eni izmed svojih pesem. Ne? In mogoče, če vas na koncu, ko se poslavljamo, samo s tem odlomkom Josipinine pesmi Zmeraj krasna je narava pospremim v lep večer. Zarja rujna se razliva čez plavoto čisto neba. Veličastni se snežniki kopljejo v zlatem,
in meglice nežne lahke plavajo po zračnem morju, kakor angelci prečisti, ki veselo v raj kipijo. Zlato sonce se vzdigne iz svetov nam še neznanih, se pripelje na nebo zdaj svit, blesk, krog se zlivaje. Koš boščiče in skoz gaje zadunijo čudni kori, rahli, sladki, mili glasi, ki častijo slavo Boga. Nižni pihlejček ziblje krončice plameče in iz srčkov gorečih se zasvetli svetla solza, nemo znamenje radosti, stvarniku solza hvale. Pence srebrne tja spušča po kamenčkih skozi livado, potok čisti. In tudi peva žuborečo svojo pesem, ki jih kore vse stvarjenja in radosti napolnjeno mora srce izduhniti. Kak krasna je narava. Hvala lepa še enkrat. Vas objemam vse v domovino, pozdravljam na vse konce tega sveta in res srečno, lepo se imejte in hvala iz srca. Hvala, odlično. Hvala in nasvidenje.